S pomočjo Centra za socialno delo, šol in predvsem predlogov njihovih aktivistov z terena so letos oblikovali seznam 80 otrok, ki najbolj potrebujejo pomoč pri nakupu šolskih potrebščin. Letos imamo na seznamu več otrok kot lansko leto, tudi več otrok je, ki že obiskujejo srednjo šolo, v glavnini je pa tukaj osnovna šola. Kaj se tiče finančnega pokritja akcije, smo pa nekako združili z več virov. In tako so zbrali 3000 evrov, ki so jih v obliki bonov za nakup šolskih potrebščin poslali najbolj potrebnim družinam. Večina otrok je prejela bon v višini 40 evrov. Tisti, ki so že bili deležni donacije v okviru osnovne šole Metlika, pa le polovico tega zneska, pravi Klemenčičeva. Zavedajo se, da je to veliko premalo za nakup vseh šolskih potrebščin, vendar jim več denarja ni uspelo zbrati. Dosti se obračamo tudi na razne donatorje, nekaj se nam jih odzove, je pa upad donacij v zadnjih dveh letih zelo velik, tako da je malo sredstev pride. Denar sicer skušajo pridobiti na različnih razpisih in od fundacij, a stiska ljudi je velika in vedno več družin prosi za materialno in finančno pomoč, predvsem pri plačilu položnic. So to tiste voda, elektrika, študentski domovi, vozne karte, to so tiste stvari, ki so nujne in to je tudi prioriteta. Oblačil, obutve in tudi hrane so imeli v prvi polovici letošnjega leta dovolj, da so lahko vsak mesec pomagali družinam in tako vse malo ublažili njihovo stisko. Klemenčičeva upa, da bo tako tudi v prihodnje.